Lep prisrčen dan želim vsem skupaj. Evo, jaz se ponovno javljam z novo temo, pa še predno grem na to temo. Bi vam rada sporočila, da še vedno izvajam metodo tapkanja, se še morda spomnite. Tako rada vas bi vprašala, a kdo izvaja to metodo, kako se počutite. Namreč jaz se imenitno počutim, meni je tapkanje izredno všeč in držim svojo obljubo, torej sem rekla, vsaj mesec dni bom tapkala. Torej pridno tapkam in se seveda zraven še vedno smejim. Če me morda kdo posluša prvič in ne ve, o čem govorim sedaj, poglejte si moj predhodni video o metodi tapkanja. No, malo sem razmišljala, katero temo bi izbrala za danes, in menim, da je poleg pozitivnih afirmacij in pa seveda tudi meditiranja izredno pomembno biti hvaležen in se zahvaljevati. Zahvaljevati se za vse stvari, ki se nam dogodijo v dnevu, torej za vse tiste male stvari in za stvari, ki mi menimo, da so samoumevne, pa vendarle niso. Bolj kot boste hvaležni, se zahvaljevali, več vam bo življenje dajalo, več boste dobivali lepih in dobrih stvari v svojem življenju. Dajte se zavedati, da je življenje vsakega izmed vas edinstveno. Samo vi živite svoje življenje in nihče drug ga ne more namesto vas. Nihče ne more čutiti vaših občutkov, torej kako čutite do nečesa ali pa do nekoga. Nihče ne vidi sveta, kot ga gledate vi s svojimi očmi. Ne dovolite drugim, da upravljajo z vašim življenjem in ne zanašajte se toliko na druge ljudi, pač pa bodite sam sebi najboljši prijatelj in zaupajte si in zanesite se na sebe. Torej, beseda hvala ima resnično globok pomen. Čudežno deluje na nas, pa vendar se včasih resnično premalo zavemo. Prevečkrat delujemo kot roboti, jaz temu rečem tole tako zaradi tega, ker na neki nezaveden način počnemo stvari, za katere bi morali biti veliko bolj prizemljeni, točno v tem oziroma v tistem danem trenutku, v dani situaciji. Priznajte, da ste v sebi hvaležni, ko greste v šolo s svojim znanjem, torej vsi tisti, ki še hodite v šolo, za katerega ste par dni pred tem sedeli ob zvezkih, učbenikih, se pridno učili in ste sedaj prepričani, da slaba ocena tokrat ne bo padla. Hvaležni tudi vsi tisti, ki imate službo, vsi vemo, kaj služba doprinaša. Kljub temu, da vas je zjutraj zbudil alarm in vas spravil iz vaše tople postelje. Bodite hvaležni, da imate čudovite otroke, starše, vnuke, stare starše, prijatelje, le kaj bi brez prijateljev, partnerje tisti, ki jih imate, pa tudi na koncu koncev za psa ali katero drugo domačo žival, katero ste si nabavili in vam ta vrača svojo pozornost in svojo ljubezen. Bodite hvaležni, da ste noč lahko preživeli v miru, da ste se lahko naspali, da ste se zjutraj zbudili zdravi. Spomnite se, kako je lepo, ko vam nekdo kaj podari. Mislim, da je to res vsem najlepši trenutek. Ali pa ste na primer bili eni z družbo, se resnično dobro zabavali, nasmejali, skratka, se počutili imenitno. Hvaležni tudi, če ste morda utrujeni in vam je danih tistih par minut, da se razkomotite na kavču ali kjerkoli pač in si lahko odpočijete. Ali pa da vam nekdo pomaga odpreti vrata, ko ste preveč naloženi z vrečkami iz trgovine. Hvaležni seveda tudi, da lahko rečemo, da imate par evrov, da kupite tisti kruh ali pa mogoče še kaj več zraven.
hvaležni, da lahko greste na dopust po vseh dnevih garanja. Tudi tisti, ki imate radi cvetlice, boste razumeli, kako je, ko odpirajo svoje cvetove in vam lepo uspevajo. Spomnite se, kako je, če vam je nekdo všeč, pa vam tista oseba nakloni pogled, morda nasmeh ali pa vas celo prijazno pozdravi, ogovori. Bodite hvaležni za vsako malenkost. Univerzum vas namreč ves čas posluša, ves čas spremlja. Ljudje smo povezani z univerzumom. Bolj kot se boste pritoževali na neke stvari, ki jih nimate, bolj kot boste razmišljali, česar si ne želite, ja, več boste točno tega pritegnili v svoje življenje, ker vas bo univerzum razumel, da si prav to želite, ker temu namenjate svojo pozornost, svoje misli. Dajte se zavedati, da misli so naša moč. Mi kreiramo s svojimi mislimi, z besedami, ki jih izgovarjamo, z občutki. To pomeni, da če je v nas jeza, nejevoljnost, strah, skrbi, ja, pa točno to bomo še več pritegnili v naše življenje. Bolj kot bomo svojo pozornost dajali na lepe stvari, na tiste, za katere smo hvaležni, več bomo tega dobivali v naše življenje in s tem logično se nam bo naše počutje seveda spremenilo samo na bolje. Jaz verjamem, da marsikdo zdaj, ki me posluša, bo rekel, to jaz že vse vem. Verjamem. Ampak dajte roko na srce, da večkrat pozabite na te najbolj preproste stvari, te najbolj vsakodnevne, te najbolj, kako jim rečemo, samoumevne, ker verjemite mi, da nobena stvar v življenju ni samoumevna. Torej, dajte se čim bolj zahvaljevati. Jaz namreč srčno upam, da boste čim večkrat začutili v sebi hvaležnost, v svojih srčkih, se zahvaljevali za lepe stvari in čim večkrat izrekli besedo hvala. S tem samo dvigujete svojo vibracijo, svojo energijo in bolj kot jo vi dvigujete, bolj se vam univerzum odpira, več vam pošilja dobrega naproti. Jaz upam, da sem vam na kratko dovolj razumljivo razložila, zakaj bi naj bili čim več hvaležni in da se kmalu seveda spet slišimo z novim videom, z novo temo in pa seveda še vedno vabim, če ima kdo kakršnokoli temo, kakšnokoli vprašanje o čemerkoli, napišite mi spodaj pod videom in seveda vam bom odgovarjala. Do takrat pa imejte se lepo, imejte se čudovito, imejte se fantastično in slišimo se kmalu. Čau.